Poleg tega, v bistvu, da sem neka akademska tabula rasa, očitno sem še bolj človek ene knjige. Tako da, ko mi je pač Fifi rekel, če bi lahko kaj pripravila za pač letošnjo temo Inštituta za delovske študije, torej temo nasilja, je v bistvu za me to pač pomenilo pol, da pomislila nasilje seveda skozi pač teorijo in drugije boja učenja. Mislil v bistvu najprej na prvo žogo, so mi pač te smeri pol nekako zbegale na tri mesta. Prvo mesto je bilo recimo pač vprašanje, koliko je sama ideologija lahko nasilna, oziroma pač implicira neko nasilje, oziroma mogoče bo bolj ustrezno govoriti o tem, da stori silo, oziroma pač deluje skri silo. Drugo mesto, pač oziroma druga žloga, bi bila potem seveda tisti nekoliko banalen, ali pa pač mogoče celo brezvezen razdelek, kjer bi zdaj dejansko govori o nasilju, torej razdelek o represivnih aparatih države pa ideoloških aparatih države. Tretje mesto, mogoče za, v bistvu za marsikoga se zaradi tega ti še, v bistvu Althusserjev koncept ideologije še vedno nekoliko mučen ali pa ne vem, celo kontroverzen. To je v bistvu o tem, da je pač Althusserjeva ideologija, da je pač totalna, da je pač absolutna, se pravi, da ni nobenega izhoda iz ideologije, da bi nikoli mora biti pač onkraj tega, ne. Jaz sem potem te prve žoge v bistvu zadržala in sem jih pač razširila potem v tej smeri, da mogoče se potem v bistvu splačalo postaviti vprašanje, koliko je pač potem ideologija po svojem delovanju pač lahko nasilna oziroma pač po svojem mehanizmu, ne. Tem v bistvu oziroma potem sem, se nisem več mogla zanašati na zgolj eno svojo samo knjigo, torej na Althusserjevo knjigo, ampak sem v bistvu pač šla iskati primere drugam. Tako da tam, kjer tisto mesto, kjer mogoče pač ta spoj med ideologijo in nasiljem pač postane bolj izrazit, je se ga lahko najde v bistvu v Nietzscheovi genealogiji morale, ter pa mogoče tisti del, kjer pa se potem kritizira potem ta mučnost totalnosti ideologije, sem pa našla v bistvu v kritiki interpelacije pač neke gospe Judy Butler. Tako da, pač mogoče se za začetek, se, jaz sem v bistvu računa, da ste vsi s tem nekako seznanjeni, s to teorijo, tako da pač tukaj v neko res obširno razdelavo pač ne bi šla. V bistvu bi se rada sam pač spustila v pač oris mojih podarkov Althusserjeve ideologije, ki bodo pač torej pomenili oziroma prišli v poštev pač pri obravnavi nasilja z ideologijo. Tako da v tem oziru pač nikako ne smemo spustiti pred oči prvič reprodukcije produkcijskih razmerij, drugič pač teze o imaginarnosti ideologije, pa tretjič mehanizem interpelacije. To se bo v bistvu pač vzela nekako podrobno gled. Oziroma se bomo v tem trem pač postavkam vedno vračala med predavanjem, ne. Pa mogoče se v bistvu začetek oziroma uvodoma še splača povedati, česar bo pa pač tej moji specifiki oziroma mojim poudarkom pač manjkalo oziroma kaj ne bodo. Pač zagotovo bom spustila navezavo v bistvu lekanovskih elementov oziroma pač psihoanalitičnih elementov, to bom pač pustila ob strani. Zato je v bistvu zakaj? Ne mogoče sam zato, ker so mi bili, ne vem, na prvi stopni študija pač antipatični oziroma, ne vem, mogoče se še kdo drug spomne kakšnih pogostih slabih seminarskih nalog, ki potem, ne vem, imamo subjekta, ki pač ne ve oziroma pač druge ne ve, ali na podlagi svoje želje ali manjka. In na to se pač pripne, ne vem, potem kapitalizem in potem na koncu imamo neko patološko potrošništvo, pač zato se tukaj ne bo šlo. Je pa v bistvu tukaj tudi v bistvu ena dobra poanta v zadju, da kolikor se gre za v bistvu teorijo ideologije kakor subjektivacijo, se v bistvu splača vzpostaviti pač neko razliko med osebnostjo in subjektivnostjo. Zdaj nekateri pač interpreti potem poudarja, da bi se mogel pač pojasniti odnos teh subjektivizirajočih pač procesov
do procesov pač oblikovanja osebnosti. Vendar pa pač ima v bistvu tukaj osebnost potem neko svojo lastno časovnost v bistvu z odločilnim stopnjem pač v psihičnem razvoju in v bistvu odvisno od tega, kako pač prehod med temi stopnjem pač poteka, ima tudi neke trajne učinke. Ampak tukaj v bistvu se bo šlo za segregacijo, no, te psihologizacije oziroma pač bomo strajali pri tem, da ideologije oziroma pač njenega mehanizma, torej interpelacije pač ne smemo dojemati kakor proces, sploh pa ga ne smemo dojemati pač potem na ravni subjekta. Tako da v tem oziru pač to pomeni, da se bo šlo za nek premik oziroma sestop stran od mogoče velikih tem pač politike in ideologije, mogoče tudi stran od marksističnega okvirja. V spredju pa bo v bistvu pač predvsem izpostavitev tega, kako pač problem ideologije še vsem napeljuje na neko kategorijo, ki lahko mogoče na prvi pogled pač deluje psihološko, to je pač na problem zavesti. Ampak v bistvu tukaj ustrajam, da se to čisto normalno da izpeljati za Cezarjeve teorije, oziroma pač v tem oziru se močno naslanjam na delo Mišela Pešoja. Še v bistvu to je bilo nekak za ovod. Še gremo kar v bistvu na tisto prvo, najbolj očitno mesto, kjer Cezar dejansko govori o nasilju. Če se vsi spomnite, pač v bistvu ima neko najprej klasifikacijo, našteje, kateri so represivni aparati države in kateri so ideološki. Potem pa pač reče neko v bistvu tako zelo hecno oziroma skoraj tavtološko stvar, da pač represivni delujejo kakšno presenečenje pa z represijo in ideološko z ideologijo. Ampak pač seveda, da tega se, to se lahko razloči samo teoretsko, ne pač v praksi vedno v bistvu delujejo nekako dvojno. Prav, ne moramo priti do popolne razločitve v bistvu pač represije oziroma ideologije. Tako da tukaj umetno razloči nekaj, v bistvu, kar mogoče sploh ne bi smeli nastopati kot v bistvu naločeno. Zgovoren primer tega so v bistvu pač praktično vsi primeri pač Altizerjeve interpelacije, pač se izjema v bistvu enega prizora, ko pač potrkamo na prijateljeva vrata in on vpraša pač, kdo je. In mi pač nekoliko butasto odgovorimo z ja. Pač vsi ostali primeri interpelacije pa vedno vsebujejo neko pač avtoriteto, ali starše, policaja, boga in tako dalje. To so v bistvu pravzaprav vse neke instance, ki lahko pač legitimno izvajajo določeno distribucijo nasilja pač na domejeno populacijo. V bistvu pač tukaj Jaša Bok mora namreč skrbno v bistvu izbirati svoje ljudstvo. Tako da tukaj tovrstno nasilje pač je zamejeno oziroma je pač normirano, se ga izvaja pač na določenih mestih, ob določenem času oziroma včasih se celo mora pač materialno izvajati, ne, na primer v zaporih. Tako da v tem oziru je pač to nasilje funkcionalistično oziroma pač tukaj bolj specifično je pač govora o represiji, torej o neki uporabi prisilnih sredstvov, sredstvo za odpravljanje oziroma za pač onemogočanje kakšne dejavnosti oziroma kakšnega stanja. Tako da prvo je najbolj očitno branje pač te tautologije o represivnih aparatih države pa ideoloških aparatih države izhaja pač iz dejstva, da ima država oblast in monopol nad nasiljem oziroma orožjem ali pa pač v družbi otegne to nasilje in sredstva nasilja, ter jih pač vzame zase in nase. Tako da zdaj pa, če gremo na prva točka, torej na reprodukcijo produkcijskih pogojev in zakaj vam moram oziroma bom to konstantno predočala. Tako da pač vprašanje, zakaj se v bistvu Altizer postavi na očišče reprodukcije produkcijskih pogojev in od tam pač motri ideologijo. To se v bistvu splača pojasni z nekim razločkom, da večina predaltuzerijanskih marksističnih mislecev se je v bistvu pri obravnavi pač ideologije opirala na to marksistično topiko družbe, se pravi baza in nadzidava. Pač v tem konglomeratu mislecev Cezar očita, da so pač v bistvu izpeljali neko nemarksistično razumevanje ideologije in to topiko on označi kot neprimerno. Ta točka, torej to očišče, mu tudi v prvi vrsti omogoča, da lahko pač ideologijo motri kot ideologijo nasploh. Na nekem mestu izreče, da je sama zunanjost, a zase nima zunanjosti. To je zdaj nek v bistvu zelo nekoliko več neroden oziroma glomazen stavk, ampak tukaj v bistvu samo hoče to povedati, da
ne smemo v bistvu se stopiti na potem, ne smemo se nikoli postaviti na nivo subjekta. Tako da bi potem nadaljevala z drugo točko, z imaginarnostjo ideologije. Sam se v bistvu pač loti koncepcije ideologije, ki jo pač zaničujejo z iluzijo, oziroma z način pač umišljenim, imaginarnim. Pravi pa, da imajo pač te potem ontologije v bistvu nekoliko platonistično mislijo svet, s predpostavko, da pač obstaja neko bistvo ali realnost sama na sebi, ki pa je zastrta, oziroma nevidna za voljo pač ideološke plasti, ki jo prekriva. Vse te pristope Althusser v bistvu na to zavrne z vprašanjem, ki pač zadeva nastanek oziroma vzrok tega pač pačenja realnih eksistenčnih pogojev. Tako da tukaj ne glede na to, da pač ali ta domnevni vzrok za imaginarno transpozicijo ali pa pač deformacijo najdemo v neki pač peščici ciničnih mož, ki zavajajo ljudstvo v imenu pač doseganja svojih interesov, ali pa v naravi tih eksistenčnih pogojev sami, kar je naprimer primer Marksa pa odtujenega dela. Vse te pristope izvede Althusser na skupni imenovalec, pa jim očita, da dobesedno razumejo tezo, da je tisto, kar odseva v imaginarni predstavi sveta, pač, ki jo je najti v ideologiji, da so tisto eksistenčni pogoji ljudi, torej njihov realni svet. Tako da zdaj, ko je te interpretacije zavrnil kot neustrezne, poznam svojo tezo, ljudje si v ideologiji ne predstavljajo teh svojih realnih eksistenčnih pogojev realnega sveta, ampak je v ideologiji predstavljeno njihovo razmerje do teh eksistenčnih pogojev. Tako da vprašanje vzročnosti aplicira vlastno tudi na svojo tezo in predpostavi, da pač v tem razmerju, na tej relaciji pač teči vzrok, ki mora pač pojasniti imaginarno deformacijo ideološke predstave realnega sveta. To je v bistvu pač pomen tukaj, da imaginarno pa realno nista več zvezana v nekakšen odnos. Da v bistvu imaginarno ne odseva realnosti pač na način reprezentacije. Ne? Tako da v bistvu tudi ne moramo dospeti do pač vzroka v realnem, za pač to ideološko pač distorzijo oziroma pač popačenje sveta. Tudi pravi, imaginarna narava tega razmerja je opora vsej pač imaginarni deformaciji, ki jo je pač mogoče razviti. Pač tako da ponavljam se tukaj, ideologiji ni pač predstavljen sistem realnih razmerij, ki pač vladajo nad eksistenco individuov, pač pa imaginarno razmerje med temi individuji in realnimi razmerji, v katerih živijo. Tako da v bistvu pač vprašanje, zakaj je prišlo do popačenja, se mogoče kaže celo kot nekoliko večno. Tako da tudi v bistvu pač potem lahko izpeljamo, da ideologija pač ni neka, ne vem, zabloda ali pa pač nek eksces ali kakorkoli slučajni izrastek zgodovine, ampak je v bistvu pač organski del vsake družbe, v bistvu pač nujna. Tako da to je pač nek korak stran od interpretacij pristopov, ki pojmujejo pač ideologijo kot napačno ali slabo zavest, pač ker se ne sklada z resnico ali realnostjo sveta. Torej, iz oblik ideologije, ki so nam morda realni eksistenčni pogoji še vedno pač nekako dostopni. Torej, v teh primerih je še zmeraj mogoče biti, postavati onkraj ideologije ali pa poiskati izhod ven, kolikor pač le ideologijo razkrinkamo kot lažno in napačno. Zdaj pa v bistvu s tem althusserjanskim premikom pa pač prehajamo na področje, ko to ne bo več mogoče. Tako da bo na mestu tega platonizma mogoče bolj na mestu anekdota o tekmovanju med dvema grškima slikarjema, med Zeuksisom in Farazijem. Še veste približno zgodbo, Zeuksis pač naslika grozdje in s tem pač prevara živali, ptice se zabijajo v sliko, medtem ko pač Parazi potem naslika zastor in prevara še celo ljudi, ker mislijo, da v bistvu pač je slika dejansko za zastorom. Ne? Tako da ravno v bistvu, ker se gre za zastor, pač učinkuje kot realni oziroma pač pravi, ker mislimo, da je nekaj za njo. Tako da v tem oziru funkcija ideologije ni pač prikrivanje nekega realnega jedra, ampak je njena funkcija do neke mere spoznavna, pač nikoli ni znanstvena. Zato se pač odločim Althusserjevo tezo dopolniti. Se pravi, ne samo, da ideologija predstavlja imaginarno razmerje med individuji in njihovimi realnimi eksistenčnimi pogoji,
ampak je še v bistvu sama del tih razmerij. Tretjič, interpelacija. Antuzer hoče biti znanstven in kot rezultat te tendence, ko hoče govoriti o ideologiji nasploh, je v bistvu rezultat tega njegov koncept interpelacije. Tukaj se v bistvu začne nakazovanje, kako je kategorija subjekta bistvena za ideologijo oziroma njeno delovanje. Pač v prvem obrazcu predstavi nekega konkretnega individua nasproti nekemu konkretnemu subjektu. Pravi, da delo ideologije skozi interpelacijo rekrutira, da novači subjekte in individu ali pa pač individuje spreminja subjekte. S to upombo, da v bistvu Althusser delo ideologije pač v tem delu že opiše kot totalno, da torej novači oziroma spreminja vse individuje v subjekte. V tem razdelku je v bistvu naveden najbolj banalen primer, ko nekdo množici zakriči, hej, di tam, in se nek individum obrne, se s tem pač prepozna kot naslovljenega, kot edinstvenega. Tako da ta navidezni prehod iz individua, ki skozi naslovitev dobi status objekta, pa pač ne poteka v skladu z linearnim potekom tega primera. Individum se je pač moral že predhodno obravnavati skozi kategorijo subjekta, da se je kot tako sploh obrnil in pač odzval in pač torej, da je bil že predhodno interpeliran. Tako da, tukaj v bistvu se pač zareva teza ideologija interpelira individuje subjekt, se kaže kot končno, ampak v resnici poteka v bistvu konstantno. Tako da, če skušamo recimo iskati izhod iz ideologije zgolj v tem, da se pri naslovitvi ne obrnemo, s tem mehanizem interpelacije več vseeno ni obvržen. Se samo v bistvu ne prepoznamo v posamezni naslovitvi pač neke ideologije na račun predhodne interpelacije iz strani druge. Lahko bi sklepali tudi potem, da je interpelacija proces, pač se ne gre za enkratno naslovitev, ampak za niz naslovitev, pač in ne le iz stališča ene posamezne ideologije, ampak to ni v skladu z Althusserjevim teoretskim projektom oblikovanja splošne teorije ideologije. Ker se v razmerje pač med posameznimi ideologijami se Althusser praktično ne spušča. Kakor je bilo omenjen že vprej, pač ne ukvarja se z vprašanjem biti bolj ali manj ideološki, torej ne gre se še enkrat za interpelacijo kot proces, katere namenje v bistvu se šteti vse ideološke učinke na ravni subjekta. Tako da se ostane pri tem, da je interpelacija mehanizem in ne pač proces ideologije. Ker je v bistvu pač ideologija večna, njeno delovanje pa je konstantno in totalno, so individui po tej logiki vselej že interpelirani v subjekte. Torej so individui pač vselej že subjekti, predvsem pa na račun retroaktivnega učinka mehanizma interpelacije. Abstraktnost individua nasproti subjektom ponazori Althusser s Freudom opisom pričakovanega rojstva. Okoli tega se splete cel teološki ritual, se pravi od izbire osebnega lastnega imena, s tem, da ime je vedno določen nekdo drug, nikoli prejemnik imena sam, do prejemka z naprejšnjo edinstvenost, v bistvu tukaj še nerajenega posameznika, pač seveda z določenim mestom znotraj družinske strukture, se doda, da je v bistvu pač potem subjekt določen v tej konfiguraciji in po njej. Tako da ta primer z rojstvom v bistvu prikaže ideologijo kot prisilo, kot pač neko naprejšnjo določenost. Medtem, ko je pač največji doprinos prikaza mehanizma pri primeru krščanske ideologije ravno nasproten, pokaže, kako se interpelirani subjekt skozi podreditev nekemu nadsubjektu prepoznajo in pač tam v veliki večini primerov funkcionirajo potem kar sami. Se pravi, da se lahko skozi interpelacijo v bistvu svobodno podrejo. Oziroma so, citiram, subjekti lahko samo skozi podrejanje in za podrejanje. Tako da tukaj v obeh dveh primerih se v bistvu vidi, da ta neka pravna dikotomija, se pravi prisila, privolitev, v bistvu pač ne zdrži oziroma je pač nezadostna.
Ker razen, če se pač ne spuščamo na v bistvu neko posamezno subjektovo, sprav individualno časovnico, v bistvu tam še lahko to umetno razločimo. Drugače pač iz očišča reprodukcije produkcijskih pogojev, torej iz očišča ideologije nasploh, pa to v bistvu ni mogoče. Oziroma, je ta dvojnost je v bistvu lahko vzeta samo kot enost, oziroma je pač pozletna. Tako da, mogoče zaradi kontrastnosti teh dveh primerov, sprav primerov rojstva pa primerov krščanstva, je mogoče bolj ustrezno to Pešojevo pojmovanje pač mehanizma ideološke interpelacije kot interpelacije identifikacije. Altizar sicer o razdelku pač tam o evidencah, govori o priznanju in prepoznanju, ter temu ustrezno o dveh funkcijah pač interpelacije. Prva je funkcija nespoznanja, se pravi, to so, tam spadajo evidence, ki so tako očitne, pač, da jih ne spoznamo, kakor pač Zeuxis in njegova zavesa, in pa funkcija pač prepoznanja, torej identifikacija. Z uvedbo pač interpelacije, identifikacije pa se v bistvu pač približamo sicer nekoliko lekam, oziroma pač prišel pravi, da je subjekt ujet v to mrežo, pač obča in lastna imena, učinki shiftinga in sintaktične konstrukcije, tako da v bistvu se njemu samemu zdi, da izhaja kot vzrok samega sebe. Tako je šele pač mogoče, da se v bistvu pač dojema kot svobodno v svojem, pač, svojem kategorijalnem izločilu kot pač subjektu. Delo v bistvu krize o interpelaciji je tudi to, da se nanaša, da je pač sleherna ideologija mogoče le prek subjekta in za subjekte. S tem, ko v bistvu Althusser pač s tem poveže kategorijo subjekta z delovanjem ideologije, ampak je potem za katerikoli bolj določen prikaz delovanja ideologije, se pravi za praktične primere, ki jih on navaja, nujna razpršitev ideologije na splošno, potem posamezne ideologije. Ali kakor sam pove, pač je kategorija subjekta konstitutivna za sleherno ideologijo, samo v bistvu, kolikor je funkcija sleherne ideologije tista funkcija, ki jo opredeljuje, torej da konkretne individue konstituira kot subjekte. Kako je bilo že omenjeno, pač ta konstitucija poteka nevidno, prek evidenc obstoja človeka, pač na način, kako obstajamo, dojetih iz stališča subjekta. Subjekt je tukaj mišljen kot pojav, ki ga slovnično opredeljuje to, da ta termin ni niti osebe, niti predmet, temveč je strogo predmetno določilo. Tako da tukaj pač ne moramo izenačiti pač obstoja subjekta z nekimi realnimi eksistenčnimi pogoji, ker v bistvu lahko nam pač preostane samo to, da je jasno pač, kako sam pove, da smo mi dva, vi in jaz, subjekta, kot vse evidence, pač vključno s tistimi, ki omogočajo, da beseda označuje stvar ali nekaj pomeni, torej vključuje z evidentno transparenco govorice, je tudi ta evidenca, da smo mi dva, vi in jaz, subjekta in da ni to prav nič problematično ideološki učinek, elementarni ideološki učinek. Torej gre se tukaj v bistvu tudi za to, da sam pač ustroj, na nek način človeškega obstoja, je v bistvu tukaj prikazno pač na način zavesti, kakor pač je to mogoče skozi subjekta kot kategorijo. Pešo v bistvu tukaj še komentira, da je pač poslednja, a ne najmanjša oblika tega malega teoretskega gledališča, interpelacije, da je v bistvu zasnovana kot ilustrirana kritika gledališča, zavesti in je ta, da je v bistvu ravno prek razmika v formulaciji individum oziroma pač subjekt naznačen paradoks, prek katerega je subjekt pač priklican v eksistenco. Formulacija se pač skrbno izogne temu, da bi predpostavljala eksistenco subjekta, na katerem bi potekala operacija interpelacije. Se pravi, ni rečeno, ideologija interpelira subjekt. Da v tem oziru v bistvu mehanizem interpelacije je nekakšna obratna smrt, ker prikliče v eksistenco nekaj, česar prej tam na istem mestu ni bilo.
Tako da, če pa v bistvu tukaj še parafriziram, mogoče tako šojo stavek, pač nismo subjekti zgolj zaradi potem tega modusa svojega pač obstajanja, ampak smo subjekti pač zaradi tega, ker pač to venomer pač postajamo. In nas pač nekaj takšnega ustvodila, nekaj zunanjega v nas. Se pravi, da se lahko pač sploh mislimo znotraj kategorije subjekta, se pa moramo nahajati pač znotraj ideologije in že delovati. Tako da, tem oziru se pač tukaj interpelacija kaže kot mehanizem postajanja, ampak in namen ni prikazati ali pa vrisati različne faze oziroma pač stopne tega postajanja, zato tudi se tukaj ne razpreda potem o kvalitativnosti pač ideoloških učinkov, se pravi, zakaj biti bolj ideološki ali manj. Tako da, tukaj nek klasičen problem mogoče, sociologije pač med posameznikom in družbo se v bistvu ne izteče preprosto ene smernice socializacije, ki se pač lepijo kot oznake potem nepripadnike določene družbe ali pa določenih družbenih skupin, pač in potem se ti posamezniki obnašajo, kakor vejo in znajo. Teza pač ideologija interpelira individuje v subjekt, danes poznačuje prav to, da je nekaj nesubjektnega skozi ideologijo interpelirano v subjekt. Paradoks pa je v bistvu prav tem, da ima interpelacija retroaktivni učinek, po katerem je individuum vsele že subjekt. Se pravi, to nesubjektno nam je v bistvu zabranjeno, pač nespoznavno, nezaznavno, do njega ne moramo priti. Kot primer, na to je to zdaj pač navede tipa naslovitev z rezultatom priznanja, prepoznanja vsakdanjega življenja. Pozdravimo prijatelje na cesti, ko smo... pardon, zgodila sem se. Gre se za to, da se to je to potrebno dogajati v bistvu kontinuirano in da ravno pač to, da smo v bistvu naš status, da smo vse leži subjekti, nam je zajamčeno na ta način, da se pač nenehno udeležujemo pač ritualov ideološkega prepoznanja. Ti nam jamčijo, da smo zares konkretni, individualni, nezamenljivi pa pač nenadomestljivi subjekti. Interpelacijo nam prišlo po drugim besedanju karakterizira tudi kot oprijemljivo vest med represivnimi, zelo preomenjenimi represivnimi in ideološkimi aparati države, kar se potem na ravni subjekta kaže kot nek most med pravnim subjektom, ideološkim, na drugi strani, s tem, da je pač prvi obdan z njemu enakimi pravnimi subjekti, medtem ko drugi v sebi pravi pač to sem jaz. Vendar ta razdelitev v bistvu za represivne in ideološke niti ni pomembna, se v bistvu pri teh aparatih je pač pomembno predvsem, kako delujejo. Torej, če se osredotočimo na delovanje teh aparatov, kar sem že prej omenila, eni delujejo z represijo, eni pa z ideologijo, oziroma vsaka vrsta aparatov deluje dvojno. Pri navajanju pač primerov discipliniranja v šoli ali pa v cerkvi, pa v bistvu to Althusser sam pač represijo omili v silo. In to vzajemno delovanje sile in ideologije v bistvu počasi tudi briše opozicijo med tem nasiljem ali represijo in ideologijo kot nekim razmerjem med zunanjim in notranjim. V bistvu tukaj briše se ta kartezijanski prelom nekak med neko fizično nadvlado telesa kot enega ekstrema in pač nadvlado uma ali pač manipulacijo na drugi strani. Tako da tukaj v bistvu nasilje ali pa recimo sleve prevare kot nek razlog za človeško podredljivost pač ne zadoščata, zato pač postane neka definicija ideologije ali kakorkoli povezali z lažno zavestjo. Ta delitev, represija ideologija, iz katere izpeljuje Althusser, je pa po mojem mnenju neka ostalina tradicionalnih pač teorij ideologij oziroma pač političnih teorij, v katera se pač zrcali ta politični dualizem sporazuma pa nasilja, ki imamo nasilje zgolj v ozadju. Se pravi, dejansko ne rabi nastopiti, razen v skrajnih primerih, ideologija potem nastopa v obliki indoktrinacije. Zdaj pa, če prevedemo te predpostavke potem recimo na raven subjekta, torej, če storimo prepovedano, bi to pomenilo, da mora biti posameznik po tej schemi predhodno, na primer, prisiljen ali usprihovan, da lahko sploh ideološko deluje.
pač ta dvojnost oziroma ta dihotomija pač ne obrazloži v bistvu kako posameznik spontano deluje, kako bi moral. Ideološko delovanje pa je tu prikazano kot rezultat subjekta, kot nekega racionalnega subjekta, ki pač preračunava pa ugotovi, da se mu v bistvu bolj splača podrediti, kakor pa iti po drugi poti. Tako da, moja teza bi bila, da se moramo pač postaviti res v neki razločitvi nasilja, kot določene stopnje dela nasilja ali posilja in ideologije pač na drugi strani kot povedati. Podobno strategijo pa v bistvu uporabi potem Judith Butler, ki pač uporablja ravno to prepovedano schemo in pravi, da zagotovo interpelacija ne more zadoščati, ker rad bi pač se zgoditi nekaj predhodnega, da se pač subjekt sploh zaobrne, torej da je interpelacija sploh uspešna ali učinkovita. Ona v bistvu napada to totalnost interpelacije oziroma pač jo hoče obvršiti. Svoje razpredanje pa začne s tem, da to ni dogodek, ampak imamo v bistvu opravka, skoncentrira se na to, kako je interpelacija pač določen način vzpostavljanja poklica ali pa naslovitve. Tukaj moramo poklic ali pač naslovitev misliti pač kot neko zahtevo, kako naj se nekdo uredi ali pa usporeja pač v skladu z zakonom. Tako da ideologija novače subjekte jih rekrutira, v bistvu implicira tudi seveda pač neko vojaško terminologijo, ki je pač na strani preomenjenih represivnih državnih aparatov in to se ne zdi zelo pomenljivo. In novači jih pač vse seveda, ne. V tem primeru pač ideološka gesta naslovitve terja v bistvu gesto rotacije, obrnitve, ki pač na ozadju postane preobrnitev. Ona to interpretira, kakor da se v tej rotaciji zakonom soočimo in mu predočimo svoj obraz. To pa v bistvu poteka hkratno z vstopom v jezik nekega samoatribuiranja. Pač, to sem jaz, tu sem jaz. Ampak tega pa v bistvu Butlerjeva oplemeniti pač z nekim občutkom krivde. V bistvu tukaj si Butler se razlaga ta čisti ideološki učinek, po katerem v bistvu subjekt izhaja kot vzrok samega sebe, kot že nujno pač obeležen z nekakšnimi čustvi oziroma z nekim afektom. Zelo potem se v bistvu pozorno spravi na seciranje prizora naslovitve s policajem. Ampak po mojem mnenju se zdi, da že v samem izhodišču pač stori neko napako, ko pač tega konformiranja subjekta pač poveže za sprejetjem krivde. Jaz je pač povezan s sprejetjem krivde oziroma pač vznik tega lingvističnega ali gramatikalnega subjekta, ne, torej jaz je jaz. Se zgodi lahko samo pod pogojem, da si pač v bistvu z gesto samo pripisovanja pač predamo krivdo. In skozi to krivdo se lahko šele pač podredimo zakonu, skozi sprejetje njegove oziroma sprejemo njegove zahteve po konformnosti oziroma podreditvi. Ampak tukaj v tem obratu pa najde še eno sivo cono oziroma umestno območje. Predvsem me v bistvu zanima ta obrat, v katerem se simbolno zgošča več korakov, pač nekaj izpeljave. Pravi, da po eni strani nam nihče eksplicitno ne veleva, ne se obrnemo, se pravi, od kje in zakaj se torej obrat sploh zgodi, ker obrat ni ne na strani naslovnika, niti na strani glasu, ki naslavlja, ga pa očitno oba določata. Samo za vprašanje kako. Res je, da se pač obrat ne bi zgodil, če ne bi v glasu, ki mi pač pozval. Po drugi strani pa pravi, da se ne bi mogel zgoditi pač brez neke predhodne voljnosti ali pa pripravljenosti. Tako da, zdi se v bistvu tudi tukaj, da je Butler pač nasegla te Althusserjeve abstraktnosti. Se iz početka pač mehanizem interpelacije pač opiše v vakumu, se pravi tukaj, da imamo opravka z nekim prototipom pač individua in prototipom subjekta, ki sta pač dvignila nad časovnost in nad zgodovino, tukaj ne bila ideologija nasploh. To plat ona sicer upošteva zgolj do te mere, da reče, da interpelacija ni dogodek, vendar ali zato upravičeno potem ta mehanizem interpelacije zapade pod psihološko oziroma antropološko opisje človeka. Tukaj mislim, da se ona pač moti, ker ta kategorija subjekta pač kot kategorija ima v bistvu ničesar neposrednega ali konkretnega,
ki jo pač ideologija proizvede, oziroma je dela ravno kot abstraktno kategorijo. To je pač operacija, ki je lastna abstraktna ideološki kategorija subjekta, ne, s katero se konkretni individum transformira v subjekt, ki v isti meri tudi sam konkreten. Pač človek, mislim, človek kot kategorija je v tem oziru pač nekaj nedoslednega oziroma pač nemogočega. Potem ona stavi še na zakon, ampak problem je, da se ideologija v tem zakonu izgubi oziroma ne, nima več mesta. Pač. Ta zakon je pa pravzaprav predhaja in je predideološki oziroma omogoča, da ideologija lahko sploh deluje. To je pa smiselno spet zgolj stališče, da zakon dojemamo kot antropološki ustroj človeka, ki nam pač lahko potem priskrbi ta teren, ne, za uspešen učinek interpelacije. Butler tukaj je v bistvu obrat nasproti zakonu izenači z obratom sebi samemu. To je Hegelovska vrnitev k samemu sebi ali ponovno zaobračanje, ki potem konstituira gibanje zavesti. V ta gibljaj zavesti ona položi odgovornost, da slehernik zakona kritično ne zasliši. Torej, to gibanje subjektovega nekega nekritičnega razmerja do zakona v bistvu deluje kot pogoj subjektivacije. To stališče pač privede neka logična nujnost. Drugače v nasprotnem primeru bi se pač ob pozivu na rotacijo bi dobili pač kupico vprašanj. Se pravi, zakaj bi se sploh pač obrnil, oziroma kdo govori, ali zakaj nam bi sprejel pogoje, pod katerimi sem bil pač upoklican oziroma pozvan. Na ta način se v bistvu potem v samem zakonu se pač skriva tako razlog za poslušnost, kakor pač za nepokoščeno. In potem še to ne zadošča, seveda, da izpelje učinkovitost interpelacije in pravi, da mora obstajati neka predhodna želja po zakonu samem. Nekakšno strastno sodelovanje, ki je pa potem po meri zakona. In brez tega pravi, v bistvu sploh noben subjekt ne bi mogel obstajati. Ampak kaj se s tem v bistvu zdaj zgodi? Totalna pač ni več ideologija nasploh preko svojega mehanizma interpelacije, ampak je totalna ta želja po zakonu, ta pač neka univerzalna človeška bitnost. Tako da sam zakon tukaj Butler v bistvu sedi kar v subjekta. Od njega zdaj ne moramo pričakovati le nekega tuzerjanskega pač ogrodja ali pa nekega golega formalizma, ampak je v bistvu ta subjekt že napolnjen z neko vsebino, pač ima že določene atribute. Ni več kategorija, kako je bilo prej povedano, pač je že človek. Tako da tukaj v bistvu je spet potem na delu ta napaka, da pač opazuje mehanizem interpelacije iz vidika subjekta, ne pa iz mesta ideologije nasploh. To teoretsko prvino se v bistvu lahko smatra za strukturalistično, oziroma ona ne govori, kakor da je pač to nekaj slabega. Pravi, da kako dati prednost ne subjektni strukturi. Oziroma le to zaprostaviti pač subjektovemu samodejmanju. Tako da ta nesubjektivna simbolična dimenzija, po kateri je potem človek zgolj učinek ali pa epifenomen, povzroči v bistvu, da ne smemo vzeti v zakup subjektovega imaginarnega samodejmanja. Ona pravi, da ravno to pač bi morali. Ne? Ampak potem ravno tako nam je v bistvu pač strukturistični projekt nasprotoval pač tej humanistični centralizaciji subjekta. Tako da tukaj postane jasno v bistvu, da tudi pač Butler nekako potrebuje zavest, ampak ne želi biti v bistvu kritika, oziroma kritika kartezijanskega gledališča zavesti, kako je bilo omenjen pač prej. Potem v bistvu ne želi pač, ta kritika ne želi prakticirati zavesti, ker dimenzija časovnosti, oziroma procesa pač časenja na strani subjekta. Se v bistvu njegovo petost v ideologijo pač razkrinka kot tisto, ki mu postavlja zid pred ovedanjem neke prave verige kazalnosti pač znotraj določenega sistema. Edino časovno razmerje, ki je pač to dopuščeno, je retroaktivnost, medtem ko pa pač Butler potem s podvajanjem subjekta na predideološki subjekt zakona, na človeka, ki ima željo oziroma strast po zakonu, na ideološki subjekt, na gramatikalno kategorijo subjekta, se v bistvu s tem podvojitvam zaplete pač v kupico preganjavi glede časovnega soslednja omenjenih struktur. Poleg tega se mi zdi, da se pač mogoče polaganje stalo v neko občost, ki se izraža pač v obliki vrojene želje po zakonu ali strasti do zakona pač vodi v podvajanje problema, no? Ki na to ta izhodišnji Althusserjev problem, kot problem subjektivacije le predstavi pač na drugo polje oziroma na drug teren.
To se v bistvu pač Butler se trudi samo nekako vrednotiti neuspeh interpelacije, pri čemer pa pač ta neuspeh hoče pripisati nemoč interpelacije, da bi ta v celoti konstituirala pač subjekt, katerega imenuje in pač njen nezmožnost, da bi pač določala konstitutivno polje človeškega. Tako da tukaj največji očitek ne bi tudi v tej smeri, da pač konstantno v bistvu zamenjuje človeka in subjekta, oziroma od interpelacije pač pričakuje, da bo spostavila človeka. Hoče pa tudi v bistvu pač dokazati s tem, da če pač človeku pripiše neko željo po zakonu, kako v bistvu pač ideologija ne rabi nastopati z nobeno stopnjo sile, oziroma ne rabi storiti sile, da pač vse poteka, kako bi moramo. Ne? Dobra točka oziroma njena dobra poanta pa je, da se v tem pač obratu skriva v bistvu ranljivost subjektivacije nasproti zakonu in proti sebi. In v bistvu pač to ne bi predhajalo oziroma pač je omogočalo sprejeti krivde kot take. Butler v bistvu imenuje Althusserjevo interpelacijo za doktrino, predpostavlja pa neko predhodno oziroma pač nerazdelano, nepojasneno doktrino zavesti, to je pač to zaobračanje k sebi. Tukaj nam v bistvu ona lansira potem še pač tudi Nietzscheja oziroma genealogijo morale, kot primer te zaobrnitve ali zapognitve, ki pač ni hegelovska. Pač lansira na tisto točko, ki se pač Nietzsche sprašuje, kako vzgojiti žival, ki sme obljubljati, kako vzgojiti človeka žival. V tem delu pač je Nietzsche govori o gibanju kulture ali pa delu kulture, ki je v bistvu v njegovem jeziku to pomeni, da je pač predzgodovinsko ali generično, torej da je pač univerzalno. Če se v bistvu izrazim skozi pač njegove besede, pravi, da pač vsak zgodovinski zakon je arbitraren, to da sam zakon, da je treba pač zakone obogati, je pač predzgodovinski in generičen. Tako da to mesto v bistvu tukaj tudi je do neke mere strukturno pač analogno z mogoče tezo, Althusserjevo tezo o pač nadzgodovinskosti ideologije. S tezo nadzgodovinskosti je mišljena pač nespremenljivost po strukturi in delovanju. Tako da tukaj pač, kar se tiče Nietzscheja in Judith Butler, v bistvu lahko zaznamo pač neko dualnost. S to razliko, da je v bistvu tisto, kar je pred zgodovinsko manifestirano v zakonu, oziroma tako imenovani pač strasti do upoštevanja zakona. Pač tukaj med tem, Althusserjeva ideologija pa v bistvu ravno inkorporira to dvojnost, oziroma pač tam ti primeri ne stopajo tako strogo ločeni, ne. Zdaj bi mogoče šla še na del, kjer Nietzsche mogoče pove malo več v bistvu o kako tega, v bistvu do tega, kako se pač zavest konstituira. Mogoče ključno, kar rabimo vedeti, je, da pri njemu ni primaren spomin, ampak pozaba. Pravi, da v bistvu ravno takrat, ko človek žival hoče privzgojiti spomin, je v bistvu pač potreben nek predprojekt oziroma prednaloga. Se pravi, človeka je treba v določene mere narediti najprej pač nujnega, enoličnega, enakega med enakimi, pravilnega in potem pač preračunljivega. Dati mu je pač treba navade, ga vzrediti in ga narediti pač ugodljivega zakona. To je pač v osnovi tisto, kar potem Deleuze pri Nietzscheju poimenuje pač podkrepitev zavesti. To se mu v bistvu pač kaže kot cilj predzgodovinske aktivnosti človeka, torej kulture. Zavest se v bistvu tukaj opira na zmožnost pozabe, pa je pač bistveno opredeljuje hipnost njenih izburjem, te je treba pač dati obliko, pač treba je dati neko konsistenco in trdnost, ki jo pač sama ne premore. In ravno v bistvu to je tisto, kar daje človeku pač sposobnost samodresure, ki pa je Nietzsche glede na primarnost pozabe in animalističnost pač ne pojmuje kot neko razsvetljensko oziroma razumsko pridobitništvo, ampak moment, s katerim pač človek pravi boluje na človeku, na sebi. Se pravi, v bistvu, kako človek samemu sebi pač stori silo, da je lahko sploh človek. To se v bistvu Nietzsche prikazuje potem kot posledica neke
nasilne ločitve od živalske preteklosti, od skoka, tako rekoč pač paca v nov položaj in pogoje zbivanja pač kot neke vojne napovedi starim instinktom. Tudi tukaj ta njegov segment, ko govori o memotehniki in res nekem nasilju, da v bistvu pač človek, predideološki človek lahko sploh postane, recimo človek oziroma ideološka žival, ne bi pač implicirala v bistvu zgolj nasilje. Ne? V bistvu ravno med mehanizmom interpelacije in pač, ki se iz trenutka sedanjosti, pač iz njegove naslovitnosti postavi retroaktivno za nazaj, se pravi, kako se leži, in pač tem ničevim pacom oziroma skokom, ki pač potem posameznika iztrga njegovim instinktom iz sedanjosti, glede na bodočnost, je pač neke vrste sorodnost. Pač v obeh primerih imamo prednost delovanja pred mislijo, v bistvu neko vrženost v okoliščine življenja. Prisotna mora biti v bistvu določena mera tihega nasilja, misel pa se vzpostavi kot nekaj naknadnega. Tukaj pač obe schemi deluje ta izmenljivost trenutka, ki je najtežje zapopadljiv. Trenutek in sedanjost, v bistvu te dve slepi pegi pač zavesti. Podobno, v bistvu, na podoben način je potem zabranjen ogromen del telesnih in duševnih procesov, ki potekajo sočasno. Tako da obe schemi delujeta kot premik iz trenutka sedanjosti, da lahko sploh dobimo vznik subjekta. Ampak v tem primeru bi to pomenilo, da v bistvu subjekt lahko vznikne samo iz določene praznine, pač iz praznega prostora, ki ga interpelacija lahko šele retroaktivno pač vzpostavi in v isti sapi pač potem napolni z osebino. Tukaj v bistvu na podoben trenutek praznine naleti še celo dolar v svoji razpravi o interpelaciji. Pravi, da skozi fazo prehoda med realnim oziroma realnimi tukaj individualno v pač imaginarnega subjekta, ta proces simbolizacije v bistvu odpre nekakšen prazen prostor, praznino, ki pač zaenkrat oziroma do nekega trenutka še ni napolnjena z imaginarno subjektivnostjo oziroma se ta potem seveda vzpostavi naknadno a posteriori. In ta prazni prostor pač dolar ponazori z mehanizmom usiljene izbire, pač ki vključuje izgubo pa preteklost, ki pa nikoli do tedaj v bistvu ni bila prisotna. Ne? Tako da tukaj princip usiljene izbire se kaže kot prototip kratnega delovanja, v bistvu pač sile oziroma prisile in ideologije. Mogoče, če navežem, kaj se v bistvu zgodi potem še z Altazarjevim pripoznanjem, ki je v bistvu spodletelo in je pač v osnovi napačno pripoznanje oziroma je pač neko nespoznanje. To vrstno nespoznanje se v bistvu lahko tolmačimo na način, da ideologija predstavlja zid ali oviro v subjektu, so v bistvu leta obe sistemskih razmerij in procesov, katere ideologija prevede v svojo kategorijalnost. Vsi ti procesi pa funkcionirajo pač asubjektno, tako naprimer deluje znanost. Se pravi, ne delujejo, ne uporabljajo kategorije subjekta. Tako da, če povemo to še z drugimi besedami, da je ta zid, ta barjera, v bistvu ravno ideologija. Pri Butler na drugi strani pa potem to nespoznanje je vezano na občutek krivde oziroma na neko prekršitev zakona, ki se pač nikoli ni zgodila oziroma je pač fantazmatska. To v bistvu ta krivda je bila pač držala, če bi bil pač pravilen tudi pač izhodiščni nastavek, ampak neko samo atribuiranje pač krivde v bistvu ni nekaj pač univerzalnega, na katerem bi pač lahko počilo učinek potem oziroma mehanizem interpelacije. No, tudi ne da se tega posplošiti na vse Altazarjeve primere. Ok, bom zaključila z Ničejem. V bistvu oziroma z njegovo genealogijo morale, kjer pač po mojem mnenju pač lahko najdemo kar nekaj analognih mest oziroma mest, ki se skladajo tudi za Altazarjevo teorijo ideologije. Pač ključna je torej pač pozaba, ne? Ne pa neko osredotočeno bdenje nad preteklostjo, to dolgo strmenje nazaj, to je pač bolestno in se na določeni točki prevesi v nesrečo, tako da pozaba je neka ključna sestavina za življenje. Pravi Niče, da sledi spomina, da ne bi smele pač preplaviti zavesti. Ne?
Pravi pa tudi, da neka ločena in posebna aktivna sila mora podpirati zavest, vedno znova mora obnavljati njeno svežost in tekočnost in gibki in lahkotni kemični sestav. Tako da podobno je to v bistvu tukaj pri Altizerju, ne? Ker se pač subjekt vzpostavlja s pozabo tega, kar ga pač določa. S tem, da pač termin pozabo tukaj pač ne označuje izgube nečesa, kar smo pač nekoč vedeli, kot sedaj, ko je pač na primer govor o izgubi spomina. Temveč pač se v bistvu prikriva vzrok subjekta v sami notranjosti njegovega učinka. Tukaj v bistvu ravno ta imaginarna pač enotnost, njegova sedanja, pretekla, prihodna identiteta, pač ta identifikacija subjekta samim seboj, pa hkrati v bistvu identifikacija z drugim, ampak se gre pač predvsem skupaj za premoščen izbor. Se pravi, učinek, pač subjekt kot učinek in pač učinek intersubjektivnosti pač sta posle strogo pač sočasna, pa sorazsežna. Pač v tem prepoznanju potem, oziroma te intersubjektivni dimenziji, pač subjekt v bistvu pozablja te določenosti, ki so ga realno postavili na njegovo mesto, torej mesto subjekta. S tem, da je pač zmeraj že subjekt, je pač zmeraj že pozabil na vse te določenosti, ki jo pač kontaktega konstituirajo, oziroma jih ne more sploh spoznati. Tako da tukaj vsak subjekt je pač v univerzalnem podrejen kot neko nenadomestljivo posamezno in pač izven tega ne more iti, oziroma izid. Tukaj, če se vrnem potem na Nietzscheja, on bi pa sicer bildo potem to silo pozabljivosti, oziroma jo pač malikoval. Pravi pa, da je aktivna v najstrožjem pomenu pač pozitivna zaprečitvena sposobnost, pač ki gre pripisati, da se tega, kar doživljamo, skusimo, kar sprejemamo vase, v bistvu v stanju prebavljanja. To on imenuje pač oduševanje, oziroma to je njegova verzija, recimo temu pač subjektivacije. Se vsega tega se prav tako malo zavedamo kot celotnega tisočerega procesa, s katerim se odvija naše telesno prehranjevanje, oziroma telešanje. To stališče lahko razširimo v bistvu tudi na zavest, no? Ki s tem pač nikakor se ne obrže, se pa pač bistveno spremeni njena vloga. V skladu s tem pa vloga pač njenega nosilca. Deloz bi naprimer rekel, da gre za fazo skromnosti zavesti, vendar pa niče sploh zavesti ne ponuje nekak substancialno, ampak v bistvu kot simptom. Kot simptom neke globlje transformacije in aktivnosti sil, ki pa same nikakor ne spadajo red duha. Zato tukaj tudi ponovno imamo pač prisotno neko obostru zunanjost, ki potem subjektivira. Tako da tukaj, če v bistvu zaključim, oziroma spregovorim z ničenim besedam, potem bi rekla, da je pač ta forma subjekt preko tega padca oziroma skoka vojne napovedi starim instinktom, da je v bistvu pač ta forma bistveno nasilna.